Lep pozdrav vsem tistim, ki ste se po tem kratkem odmoru odločili priti nazaj na neuradni del. Tukaj smo sedaj ostali vsi tisti nedolgočasni, ki imamo radi eno dobro zabavo. Pred pa se ta zabava začne, bom pa še zadnjič nekaj povedal o naših naslednjih nastopajočih, na to pa naj govori glasba. Očitno je, da je naša gimnazija kot eno gnezdo, kjer se iz jajčki zvalije en kup ptičk, ki na to skupaj poletijo v svet in harmonično zapojajo. Vse naslednje zasedbe ali pa vsaj njihovi deli so nastale prav tukaj na centru. Nekaj članov je sicer tudi s kajuha, ampak imamo pivo, bomo že požrli. Zasedbe so torej dokaz, da je za razvoj talentov še kako pomembno pravo podporno okolje, kjer se da koristiti šolsko elektriko, kar je danes ful veliko pomeni, in pa seveda, kar je najbolj pomembno, okolje, kjer se da špricati pouk, da lahko imaš vaje. Prvi se nam bodo z rokom s podtonim metala predstavili pižoni, na to se bo z bendom predstavila že na radijskih lestvicah uveljavljena Samantha Maja. S pop rokom se bo na to predstavila najbolj veteranska izmed zased The Takeover, za njimi bodo nastopali z indie rockom obarvani babuni. Na to se bodo predstavili korusi, ki se jim bo pridružil še poseben gost. V slogu, kot zadnji kos pice, pa bodo zabavo zaključili naši Eurovizici LPS. Dame in gospodje in dragi prijatelji, stolov z razlogom ni več, zato vabljeni sem, da nekaj spijete, zaplešete. Jaz se za danes poslavljam, ker pač honorar je bil, kakršen je bil. Kot že rečeno, prihodnost je zdaj, zato dejmo en velik aplavz za vse naše nastopajoče najživi GCC! We'll be right back.
avtorski. Male se mi nastalo. Thank you.
Včasih, ko slonim ob oknu, gledam do ljudi, zaskrbljene, zamorjene, glave sklonjene. Ok, zdaj bomo pa še enkrat zaigrali refren, pa ima, da vsi pojete zraven, pa da boste skakali. Smo zmejen? Ajde, požen! Hvala vsem in še ena naša avtorska rumena soba, ki
ki smo za njo posneli tudi video spot, tako da jo boste lahko malo tudi poslušali, pogledali, karkoli. Malo pride ven. Gremo. Oh,
padeli ste tudi kaj bliže na oder, oziroma pod oder. Bo naslednja pesem. Je avtorska, čisto nova, čisto sveža. Yeah.
dozo adrenalina. Ne.
Najlepša hvala. I wonder.
Najlepša hvala, GCC. S tem se mi poslavljamo od tega večera. Upam, da ste uživali z nami in pa lep večer še naprej. Oja, dober večer, Gimnazija Celje Center in vse najboljše ob enem. Mi smo babuni, v bistvu prihajamo iz točno kleti te gimnazije in dan smo prišli širiti ljubezen, prišli smo širiti dobre vibracije in ja, to smo mi babuni, uživajte v naši glasbi, začenjamo z Naj ti bo vse en. Nekaj povedal. Koliko lepo je videti, da ljudje plešejo pod odrom, ampak še lepše je bilo pa videti, če bi še več ljudi plesalo pod odrom. Vsi kot tamle stojite, jaz vas vidim, pridite bližje. Čudovito, dami, čudovito. Sledi komad, ki se imenuje Svoj moment. Sam da povem, vsi komadi, ki jih slišite, so na voljo na našem albumu, na vseh streaming platformah, da te poslušajte. Ampak danes je to, ni to bistvo. Jer ne, kao še povedal, nekaj si hotel povedati. Se pa dela. Hvala, Tonci. V glavnem, julija smo izdali album, danes pa praznujemo z Gimnazijo Celje Center. In tukaj smo nastali. Tukaj je nastala naša glasba, v kleti vadimo in pač to je vse, kar imamo. Gimnazija Celje Center nam je dala to, kar smo. In dajmo en aplavz za Gimnazijo Celje Center. No. Kot se pa za vsako rojstno dnevno slavje spodobi,
se pa spodob plesati in plešte ob tem nekomado, zelo je plesen, svoj moment se imenuje in pozabite na vse ostalo in uživite. Ok. Gimnazija Cele Center. Če pa kaj v redu, je pa to rojstno dnevno vzdušje, ali? Jernej, kako se tebe zdi? Super je, hvala, da prinešate, ker je ful dober na odru, pa tudi pod odru. Daj, daj. Povej. Nisem glih govorec. Odlično, da glede toliko našo miško. Se še malo preskrbi. V glavnem, zdaj pa vsi pogledajte na levo, pa vsi pogledajte na desno, pa vidite, zagotovo vidite vsaj enega soseda, dajte ga objeti. Pa dajte mu roko čez ramo, pa dajte poslušati ta naslednji komad, pa dajte obuditi spomine. Naslednji komad se imenuje Les Pomin in prav lepo vas je, res vas je lepo videti. Tudi vse vas, ko ste malo tle, ampak
Hvala vam. Smo pripravljeni, to je last spomin. In tudi, sam da povem, tudi mi obujemo spominje na naša šolska, mislim, srednja šolska leta, ki so zdaj že daleč, daleč za nami po en stran. Na trenutke se že prav staro počutimo, ampak je fajn, mislim. Uživamo, to je važno. To je last spomin. Objavite se vse, da to je vse.
osem mati gimnazije Celje Center. Zagralo bomo naš zadnji komad. Pripravili smo 4 komade, ampak tega se bomo pa skupaj naučili zapet, če ga še ne znate. Ker treba je deliti ljubezen, ne imeti za sebe in pač danes delimo ljubezen gimnazije Celje Center, ki ima 110. rojstni dan, dajmo še eno. Še vedno sanjam o svobodnem vetru v laseh in zlahka bi zajadral. Bote slišal. Še vedno sanjam o svobodnem vetru v laseh. In zlahka bi zajadral z vetrom in pozabil svet, kako lepo je. Ste slišali to? Zdaj pa pojmo skupaj. Še vedno sanjam o svobodnem vetru v laseh. Še vedno in zlahka bi zajadral kako lepo je. Super ste, prav res vas ljubim. Zapomnite si to, to bomo pel skupaj. Evo ga. Sanjam o svobodnem vetru v laseh.
ljubimo vas. Gimnazija Cele Center, hvala vam, hvala vam, hvala vam. Samo to lahko rečem in vse najboljše. Oh. Vidimo čez 10 let, ko bo zopet okrogla obletnica. Do takrat pa proslujemo z današnjim dnem in delimo samo ljubezen in poljubčke našim dragim. Lepo prosim, samo še to povem, samo še to povem. Jerej Lah, Loro Leskovar, Gašper Hlupič, Jon Kleven in moja malenkost, Aleksandar Breznikar. Uživajte, enjoy. Ljubite se med samo in to je to. Vse najboljši GCC, zavedno boš v naših srcih. Lahko noč. Še en priklonček.
da mi smo gradili naše zasebe v kleteh GCC-ja. O, jaz vam moram reči, da to potovanje 4 let po GCC-ju je bilo pa eno najlepših hodovih mojega življenja. O, res. Jaz upam, da bodo vi dan z nami uživali. Naslednji komad nam bo zapela naša vokalistka Eva Šulinc.
Zdaj bo pa ena ful, ful, ful umazana. O, ja. Olej, Zavi je tako špilo, da se je kar porezo. O, Jezus, res? Ja, krvavi. Dobro, lej. Ti je Jeffrey Dahmer, ko ga rabiš. Boš umazal saksofon. Ajde, tole pa ena, nekot, malo smo jo priredili, ampak vsej, mislim, da jo bote kar hiter začutili. Smo? Ajde, čki. Ja. Yeah.
Je bila malo zazljiva sam. Ja. Mora je že tako pozno, da smo se odločili, da bomo pel sam tako o seksu. Okej. Ajde, gremo, Evi. Kaže, kaj imaš, kaže. Kaj za nas? Kaj za nas? Nekaj ful počasnega. A ja, pa gre hiter. Ja. A to je tata? Ja. A, evo, te bodemo, no? Left a good job in a city. What you do, girl? Working for a man every night and day. And I never lost 1 minute of sleeping. I was worrying by the way that things might have been. But we'll keep on turning in the pride. Hvala lepa.
evo, razpadajo inštrumenti, razpadajo ljudje. Ok, pa še eno, tako malo bolj, kako ne rečem, če že imamo glih pihavce, zakaj ne bi trubače izkoristila? Ajde, ajde, Ivane, idemo! Super ste bili, GCC. Zdaj pa vabimo mi na oder enega našega prijatelja, Jako Hliša, ki je zelo nedavno, v nedeljo izdal... Dobro večer. ...svoj tretji? Tretji, tako je. Tretji singel. Gimnazija Celje Center, vsi smo tukaj zbrani. Jaz bi sam rad povedal, če bi se še kdaj rodil, bi toliko dolgo iskal, da bi našel center. In jaz mislim, da se vi vsi s tem dobro strinjate. Pesem, ki jo bomo predstavili, je čist sveža, stara je nekje 5 dni, tako da lah
Hvala lepa, lahko prepuščam ti ov tipke, požen. Beseda sam, obarva črno-beli dan, ko telefon mi zazvoni, srce v meni ponori, pograbim ga takoj, v misli spet sem tvoj, a lebeliška mi zvoni, na njej zapisana si ti, pred tabo je vprašaj, za tabo že klicaj, nisem več s tabo, nisem več zdaj, kjer bi vprašaje, zdaj tu je klicaj. Nisem več s tabo, nisem več zdaj, karkoli boš rekla, lažje priznaj. Žiga se bo požen. Lažje priznaj. Bil sem hladen, bil sem slep, lomil srca spet in spet, a spoznal sem to ni prav in srce sem tebi dal. Ti si hladna kakor led, srce moje joče spet. Kaj je svetom tem ne vem, lomi srca dan za dnem. Premalo je lepila, srce si mi zdrobila, a nisi kriva ti, tako življenje. A lahko malo ognjo, lepo vas prosim. Je rekla, da ga nima in da neka nija. Pa ka nisi ti on, kaj je zgost na televiziji. O ne, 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 to se vam sazdi. A potem sva bila dokaj hitro na ti. Začele so padat čudne lepate, opojne substance in razne pajače. Saj ne, da je ne bi bila je mačka in pol. Človek bi jo odpelo kar za vikend domov. Ampak ne morem, ne smem, hvala za kavo. Doma imam večerjo, fotra sestre pa mamo. E, v redu, so že rekla, že prav. Ampak najprej so uvidle, da sem se malo zrav. Ker potem sem slišal čez neki dni, pa je, da se po mestu govori, kao Magnifico je peder. Magnifico je peder.
Mogoče pa naredim zvezdico iz tebe. A v redu pa ne, pa to je za start. V redu je muci, sam ne okol govart. Saj ne, da je ne bi bil je dober spomet. Saj ne, da je ne bi bil je seksi ambijent. Ampak ne morem, ne smem. Hvala za družbo, doma imam večerjo, pa zjutri imam službo. V redu, so rekle še prav. Ampak najbrž so obvile, da sem se malo zdrav. Ker potem sem slišal čez neki dni, ej. Pa je, da se po mestu govori. Magnifico je pener. Magnifico je pener.
odlično pras sekcijo GCC Ane Blaus. Tale pesem je ena priredba, ki jo mislim, da jih igramo že od začetka tega benda. Začetka, ki se je zgodil tu, no, tako da smo res zelo ležali, da igramo. No. 110. razpredil, opa, tako lepo šole. In smo pa zelo ležali, da ste vi tudi z nami proslavljali. In upam, da smo tudi nami. Mi nijak je še petra. So it's creeping around like no one knows that you're so criminal. Bruises on both my knees, but you don't say that you own things I do at night. I want and I want to do my soul so simple. I'm a
Zdaj pa igramo še našo zadnjo priredbo danes. Z naslovom Mona Green. Svojim zadnjim komadom, to je
naš naslednji avtorski komad, ki izide, upam, da zelo kmalo, z naslovom 8 korakov. V vsakem primeru bi se rad prvo zahvalil šoli, spolj za povabilo in za vse, kar so za nas naredili. To je dejan aplavz, gimnazija Celje Center. Potem hvala lepa vsem, res vsem današnjim nastopajočim. Pižoni, Korus, Babuni, Takeover, vsi, Samantha Maja, aplavz, hvala lepa. Potem hvala lepa tonskim in lučkarskim mojstrom, ki so tam na zavaji, en aplavz za njih. Pa seveda hvala lepa tem štirim, ki so zraven mene na odru, mi pomagajo čez tale težavna leta, en aplavz. Yeah.
sam če hočeš da viska bolj rapno še pa našo odlično brass sekcijo. Ampak ne.